No, lepo pozdravljeni in ponovno dobrodošli na naših večernih uricah kulturne dediščine. Ponovno je z nami gospa Verena Vidrih-Perko in prepričana sem, da že vsi prav težko pričakujemo, kaj o čem nam bo predavala danes. Tako da, gospa Verena, izvolite. Super, ja. En lep dober dan, a moramo mikrofon, ne? Snemamo, ja. Ja, res je. En lep dober dan, sem se prav veselila ponovnega srečanja z vami. Vidim, da vas je čedalje več, da se nekako naraščate in množite, ne? Dober pridigar, ne? Prihajate. Ampak v bistvu moram reči, da me je navdaja z enim, jaz bi rekla, res upanjem za slovensko dediščino, ko vidim, kolikšno zanimanje. To pomeni, da vendarle nismo na svoje lastne korenine pozabili, ne. Ko sem danes delala pravzaprav priprave za to, no, da se niso danes, vse priprave imam že zelo dolgo, ampak potem skupaj dam, sem pravzaprav razmišljala, kako bi moral biti naslov, kulturna dediščina, nekako pomišljaj, skupna dediščina Balkana. Namreč se vam bo zdelo mogoče nekako nelogično. Marsikdo zdaj gleda malo po strani gor in reče, kaj že Balkana, ne? Kaj že tam dola, ne? Rekla, no, bom razložila. Namreč naša preteklost je neizbrisen pečat temu našemu čutenju in sicer prvič glede naše identitete, kako se doživljamo, in drugič seveda tudi temu, kar mi doživljamo kot dediščino. Če se spomnite prejšnjega predavanja, ko smo malce naporno razmišljali, kaj je to dediščina, smo rekli, da je dediščina zelo preprosto povedano. Dober večer, gospod župan. Zdaj sem videla, zdaj se mi je Ja, dober večer, gospod slušatelj. Ja, da je dediščina tisto, kar ljudje prepoznamo kot vredno ohranjanja bodočim rodovom, ne. Je zelo, rekla tako, preprosto povedano, vendar je res. Noben zakon ne more zaščititi tistega, česar ljudje ne sprejmejo kot svojo dediščino. Kaj sprejmemo kot svojo dediščino, je pa neločljivo povezano s tem, kako doživljamo svojo preteklost, kako so nam jo prikazovali v šoli, kako pišejo o tem v časopisi, kaj razstavljajo v muzeji, kaj učijo univerze, kaj pišejo v knjigah in seveda, kaj mi sami čutimo, ne? Kaj čutimo, se pravi, dediščina je tisto, ne, se reče, dediščina je stvar srca, ne? Tako lepo rečemo slovensko besedo dediščine, to so tisto, kar je pripadlo našim dedom. No, vem, skupna dediščina Balkana, vam bom razložila, zakaj sem šla tako nazaj. To je bil velik izziv zame, kajti razmišljala sem zelo velikokrat, ko sem pisala svoj doktorat pri profesor Šoli. Tukaj me je nekdo vprašal, kako je danes s gospodom profesorjem Šolo, to je zelo znan profesor iz Zagreba, ki je znan po celemu svetu in je ogromno naredil prav za dediščino in za muzeje. In jaz sem pri njemu doktorirala na temo arheologija za javnost, muzeologija, in takrat sem pravzaprav razmišljala, ne, in še do danes nisem prišla čisto do konca, zakaj Slovenci še vedno govorimo o svojih prednikih kot Slovanih, kar je sicer čisto v redu, ampak do 15. stoletja. To je tista zanka, bomo skušali tlele malce odgovoriti. Zakaj imamo, to so bila moja vprašanja, zakaj ima Zahodna Evropa drugačno čutenje do dediščine, drugačen odnos? In zakaj Vzhodna Evropa, vključno za našo Slovenijo, pravzaprav
imamo to čutenje do dediščine, to je tisto nekaj, veste, kar pokličejo ljudje na ministrstvo, pa rečejo, dajte kaj narediti, tle se vse že podira, to je vaše. To je naš odnos do dediščine. In sem šla iskat korenine daleč nazaj, mi ni bilo težko, ker sem arheologinja. Jaz sem ugotovila, da nas povezuje pravzaprav. Najprej bom naredila zelo majhen korak, samo se veste z arheologa 70 let, to nič ni, ko mi kdo reče, da je star pri 70-ih, ne, kaj bo meni govoril, ne, ja. No, ampak če pogledamo, recimo že sama pozicija, takole se moram lučke takole bo, ja, z lučko, ne, če pogledamo dejansko pravzaprav vzhodno Evropo, bomo opazili sicer malo drugačno barvo, ampak kljub temu, ne, je to tisti prostor, ki nam spovezuje, čeprav marsikatera od teh dežel danes po pravici sodi v srednjo Evropo, ne? Vendar nas po preteklost, pravi ta del po drugi svetovni vojni, rekla za specifično politiko, gospodarstvom in znotraj tega seveda tudi razumevanjem in tolmačenjem naše preteklosti označuje kot vzhodno Evropo. Celo rečemo vzhodni blok, čeprav niso bile vse dežele del bloka. Ampak kakorkoli, jaz sem se kljub temu omejila na vprašanje Balkana, ne? In Balkan seveda je trdno del vzhodne Evrope, ampak zdaj pa vprašanje, marsikdo reče, pa kaj o Balkanu govorite, ne? Če pogledate črta, ki loči Balkan, v vseh učbenikih skoraj je od mojega Trsta, ne, pa tja do Odese. In Trst seveda je upravičeno, rekla, mesto, ki je eno najbolj srednjeevropskih, celo mu rečejo prva Mittel Europa. Prav zaradi tega, ker je bil dejansko začetek Balkana. Imel tako pisano, tako, rekla, pestro, prelepo, bogato, izjemno večnarodno in več versko kulturo, ne? To je bil Trst in zelo podobno tudi Odesa. Če kdo bere, recimo, dela judovskih pisateljev, ki so se skozi Odeso izseljevali, recimo, kako je to mesto bilo bogato s kulturo. No, črta, ki bi jo lahko, če rekla, potegnili, je pravzaprav Soča, Sava, ne, nekako Donava. Tako da zelo, rekla, ta del bomo ostali in bomo pogledali, kaj je značilno, ne. Tako nekako, če potegnemo, pa recimo, da damo noter še Romunijo, lahko bi jo dali, no. In gremo pogledati, kaj je tipično. Prva stvar, ki so me naučili na arheologiji, je bilo dejansko, da so Balkan vrata Evrope. Vrata, ki niso zaprta, seveda so prepišna, ne? In če nič drugega dobiš revmatizem, lahko se ti pa zgodi, da dobiš neljube obiskovalce, lahko se ti zgodi, da ti porušijo vse, kar je okoli tebe. In dejansko, če pogledate, zelo hitro se spreminjajo te številke, ne, se pravi napoleonska, rekla sledi 19. revolucionarno leto, leto Avstro-Ogrske, ko se raztegne dol do Bosne, rekla sledi osvoboditev izpod, no, prehitro je šla, še enkrat šla, ne, pravzaprav, rekla, dve stvari lahko takoj razločimo, gremo ponovno na začetek, ne, to je ena taka schematična, no, že sam pogled je pretresljiv, kaj se je dogajalo na tem prostoru. Ampak tri entitete bi pa vendarle lahko rekli, državne so tipične za ta prostor, ne, 2.8, in zdaj čakamo z nestrpnostjo. Lejte jih,
Turško, Otomansko cesarstvo, Avstro-Ogrska in pa Benetke. Ne. In tukaj znotraj pravzaprav so tri te velikanske, rekla, kulturne, jezikovne, narodnostne, verske razlike, ki so se med sabo potem pravzaprav različno povezovale in kar je seveda močno vplivalo na identiteto in pa seveda na nastanek teh kultur na tem prostoru. Zdaj, vsega ne bomo ponovili, pa vendarle danes ne vem, kako daleč bo, ampak naslednjič morate vsi obvezno priti, ker naslednjič bo pa še bolj napeto, naslednjič bomo razumeli to, kar bomo danes gledali. Ne? No, in ne smemo pozabiti, večina Evrope pozablja, ne, da je bila Evropa mlada, lepa princeska, ki se je igrala na obali Aleksandrije, Egipta in ki se je bik, pohotni Zeus, mislim, ki ga je Hera skozi gledala, kaj dela, vsake 5 minut vprašala, kaj delaš? On je rekel, in je zginil, in potem ga išče, ga nikjer ni, se spremeni v belega bika in to mlado princesko pravzaprav ukrade svoji družini in jo odvede v Evropo, seveda, ko se je spremenil v ta pravega desca, se je bil božansko bitje in grški bogovi so seveda polni človeških slabosti in dobrot, jasno jo je prisilil po silu in napravil za ta pravo Evropejko. Tot nam, zdaj, sama zgodba je banalna, kaj hočem povedati, da celo s tistim izrekom, ki so ga Rimljani pisali v vseh knjigah in ga jaz tolikokrat tudi ponovim, ex oriente lux, to je tisto, kar nam miti pripoveduje, nenehna dotok prebivalstva, nenehen prihod in na glavnih vrat so seveda balkanska vrata po rečnih dolinah in zato je razumljivo, da Balkan dejansko pomeni tisto, kar je sinonim za varnost Evrope. Sliko prepoznate, ne bom komentirala, ampak če niso zaprta in se nam nič novega ne dogaja, pravzaprav te meje so potekale in bodo potekale, jih tudi prepoznate, tudi tega ne bom komentirala, ampak da bi lažje razumeli dejansko, kaj se nam dogaja, bom šla zelo daleč nazaj. Kot arheolog sem prišla, od tega je res zelo dolgo, 71 leta na fakulteto v Ljubljano. Moj profesor za pravzgodovino je bil zelo, zelo poznan profesor in bom rekla, en svetu zelo priznan, še zdaj, ko pridem kamorkoli, če rečem, da je bil moj profesor Stane Gabrovec, me dejansko, bom rekla, vrata odprejo, ki je bil, on je dejansko ustvaril pravzgodovino, slovensko pravzgodovinsko šolo. No, in on je učil prav bronasto dobo, železno dobo, mlajšo železno dobo. To je drugo in prvo tisočletje nazaj gremo, pred našim štetjem, se pravi najmanj 3000 let nazaj. In v teh časih seveda grozno težko govorimo o arheologi kopljemo materialno kulturo. In ko gledamo 3000 let nazaj, je pravzaprav zelo najbolje ostati kar pri teh naših grških mitih, ki so silno izpovedni, vedno dobimo eno zrnce resnice noter. In Grki so si zelo preprosto razlagali, Polifem in Galateja, to so nimfe, to so neke še pred tiste primordialna božanstva. Polifem, vemo, kdo je bil, Polifemi so bili ti, Kiklop je bil tudi Polifem, sta se ljubila in iz njune zveze, Polifemon, ga imate po grško, rekla sta se rodila sinova, trije sinovi, Ilir, Gal in Kelt.
ne, Kelte, Grki pišejo s K-jem, ne, in to je ta mitološka zgodba. No, in če pogledate, te zgodbe so si seveda ne samo pripovedovali, recimo v mitih, ko so prepevali na raznih, bi človek rekel, veselicih, banketih grških, ne, ko so po vojnih zmagah, ne, točili vino mešano z vodo in so potem zraven, tako kot recimo naši Črnogorci prepevali ob guslah, ne, to so te zgodbe, recimo Homerjeve, ne, ta, ra, ne, ampak zato, da se je ponavljalo, pravzaprav, da se je pripovedovalo o preteklosti, da je človeku bilo na umu, ne, čeprav smo drugačni, smo še vedno človeški in nič nam ni tujega, ne, kot se temu reče. In te freske srečamo tudi v rimski vili, recimo v Bosco Trecase, to je blizu Pompejev, ne, tlele imamo Galatejo in tukaj imamo Polifema, ki pase koze in ki sta rodila te 3 sinove. No, gremo pogledati zdaj to našo prazgodovino, no in leta 71, to so seveda trdna jugoslovanska leta, jaz sem zelo ponosna, da sem imela možnost iti na univerzo, sem imela dobre profesorje in takrat smo seveda razlagali to takole, ne. Iliri so bili prazgodovinsko ljudstvo, ki so bili na področju, rekle, tale dele vzhodni del južne Italije, imamo posamezna ljudstva za zelo podobno kulturo in tudi podobnimi imeni, in pa zahodni del, tisto, kar je današnja Dalmacija, del Črne gore, del tlele dol še Albanija, ne. Tako, to je zelo na hitro, ampak zdaj, če pogledamo, jaz sem danes šla še nekaj tekstov gledat in zelo zanimivo je, no, tlele imamo seveda ta Grki so jim rekli Ilirioj, Iliri latinsko, in sicer to je skupina plemen, ki je že pred letom 2000 pred našim štetjem, prav daleč v bronasti dobi, pravi naj bi bila, ne vem, zakaj je ta številka napisana, ker za ta čas mi praktično danes si ne upamo več govoriti o nekih plemenih narodih, ker je tako daleč nazaj, ne. Naseljevala ta zahodni Balkan in del Apeninskega polotoka in zdaj dajte pogledati, glejte ga, ne, grški in rimski avtori so imenovali Iliri in je obsegalo, ne, to je nekdo, ki je prepisoval iz naših starih knjig, ne, in pravi, je sovpadalo z socialistično federativno republiko Jugoslavijo in košček severne Albanije, ampak to ni tako pomembno, ne, in pa Jadransko morje na zahodu, reka Drava in Morava in tako naprej in reka Vjuze na jugu, ne, ampak to je bil poudarek, ne. Da pravi, so prepoznali kot ljudstvo, ki je živelo na področju, ki so upadalo za kasneje za našo Jugoslavijo, ne, seveda sem ta čas, ne. Dejansko smo zdaj ugotovili drugo, da to je ena velika skupina plemen, ki jih imenujejo spodaj Grki in desno, oziroma leva, če gledamo takole, kasnejši Rimljani, ampak to je 1000 let kasneje, ne. Še danes recimo, ne, imamo probleme, ne, Američani pošiljajo pošto za Slovenijo na Slovaško, kaj oni vejo, ne. Ne, ampak oni pač pravijo, pravzaprav neki teksti zelo natančno pišejo, ne, Iliri propiaj dikti, tisti ta pravi Iliri, ne, tisti ta pravi Iliri, je že res, da so vsi skupaj, tle malo pomešani in tako naprej, ne, to se pleraj, endirundini in tako ne bom se ga brala, ne, so pravzaprav tisti, ki so tukaj dol, južni del Dalmacije in če pogledate zelo na hitro, pravzaprav so še danes, ne, rekla skoraj dol Grčije, predvsem seveda Albanije. In gremo pogledat, zakaj do teh
razlik prihaja. Zato, ker arheologija seveda prepoznava po materialni kulturi in če pogledamo samo najpomembnejša najdišča, kultura starejše železne dobe, se pravi od leta približno 1000 pred našim štetjem, gremo 3000 nazaj, da ne bomo malenkostni, se pravi od Soče do Dolenjskega, ne, do Zagreba, Kaptol je Zagreb, Sanski most, ne, potem seveda gremo dol proti Beogradu, ne, gremo dol v Južno Srbijo, gremo v Makedonijo, ne, dejansko vidimo najdišča, lejte jih prehistorik Illyria, Sites and Cultures, ne, prepoznamo jih po neki skupni kulturi, vendar bomo videli takoj, ne, osnovna kultura je glasinačka kultura in gremo pogledati, kaj je ta glasinačka kultura. Ta skupina ima enak pokop, pokopava na višinskih na gradiščih, kot jim rečemo, takole so jo pustile še danes, tako kot tudi na Dolenjskem, ne, tlele gor so bile obzidana gradišča, se pravi, to so pravzaprav stopnja preddržavne organizacije z močnim obzidjem in spodaj z gomilnimi pokopi, kajti, kjer je knez umrl, je pustil znak v pokrajini, ne, pravi, ti označiš, ne, markiraš, bi rekli, opla, gremo nazaj. Seveda pri nas gledajo zemljeni nasipi, ne, Gorenjska, Dolenjska, ne, zemlje zidani, z koli zabitimi, ampak v Bosni imamo, dober dan, kar naprej, kar pogumno naprej. Da, ja, zdaj sem pa začela domišljati. Ja, lejte, in sicer, če bi pogledali, tukaj pa ni nobenih zemljenih nasipov, ne, tlele so mogočno sekani kamni, kot bi jih srečali v recimo v Mikenah, v Grčiji, rekla skozi celo Dalmacijo, tudi če bi šli še v Istro, ne, če bi šli na jug Italije, ne, sekano, kaj to so ošaniči v Bosni in Hercegovini. In če pogledamo naprej, ne, materialna kultura, ki jo srečamo tukaj, je seveda povezana z bronasto dobo, ne, to je ta račka, to je sončni voz, ne, ki mrtvega prenese v onostranstvo in mu omogoča povezavo, rekla s ljudmi, ki preživijo na tem svetu, ne, in seveda čelade, ki so tesno povezane, rekla, oprema, pravzaprav ščit, golenice, sulice, ne, čelade, tle, fajn je, čeprav risba je bolj tako, ampak vseeno se vidi, ne, ni bilo kar samo sebi namen, ampak rdeča, ne, tista kapetele, ne, rdeča, mogočen ščit bronasta, ne, so oblečeni vojaki, zelo spominja pravzaprav na Grčijo, na tlele imamo, in kako jih opisujejo zdaj Rimljani. Na obali Italije vemo, ne, tiste italijansko obala ni vredno niti, da jo pogledaš brez zamere, mesta so lepa, morje pa ne, morje je lepo naše, vidite, še zdaj govorim, ne, z besedami, ampak je pravi malo pristanišč naravnih, ne, ravna je. Na drugi strani Jadrana, tam pa so, ne, Livij je zgodovinar, ki piše za časa Julija Cezarja približno, ne, pred 2000 leti in pravi, tam pa so divjaški Iliri, ampak gledajte, kaj pravi, potem so Liburni in Istri, v Istri, Liburni, današnja Hrvaško primorje, in Iliri, to je Dalmacija, Dalmati, ne, in se nasplošno o čem se preživljajo, piratstvo, ne, to je pač njihovo, ne, in prihaja vse do obal Venetov, ne, Venete, Venecija, vemo, Veneto, ne, tam, kjer še danes pravzaprav se enako pokrajina imenuje. No, in zdaj, če gremo dol, tam imamo seveda grška mesta, Iliri so v notranjosti, in ko Grki zasedajo kolonije na otokih, recimo Korčule, ne, Lombardija, ne, imate, rekla, ta znameniti, Zagrebčani so silno ponosni, ker je to v Zagrebškem muzeju, imate napis, pogledajte ga, 4., 3. stoletje, se pravi, približno skoraj 2500 let,
stoletji, napravijo nekakšno pogodbo med sabo in oni pravi, ta psefizma, to je sklep skupščine, pravi, evo, krški naseljenci so sklenili z ilirskimi domačini nekakšno pogodbo, nekakšno sožitje, mesta nastanejo grška na dalmatinski obali, odzadej so pa ilirska, ki so mogoče drugačna, dosti manj pa nerazvita, edin pisave res ne poznajo. Pravi, tole imamo, Tlele imamo ta notranjosti so Dardanci, zgornji del so potem že druga ljudstva, dejansko tisti ta pravi Iliri so pa tukaj, da ne bom predolga. No, in samo eno zgodbo vam dolgujem, Tevta, ilirska kraljica, smo v 3. stoletju pred našim štetjem, in pravi, to je bil mogočen kralj Agron, ki je združil ilirska plemena, napravil kraljestvo, ona je bila, to je zdaj modern portret v albanskem muzeju v Skodri, in je zavladala po njegovi smrti v njegovemu sinu Pinesu, in je imela pravzaprav, in je prišla v spor z Rimom. Zakaj? Rimljani so poslali mogočno rimski imperij, že pravzaprav raste, dobili so že pomembno zmage z Kartagino, ampak pogledamo, pošljajo Gaja in Lucija Koronkanja in pravi, zdaj pa nehajte pleniti, pravi, mi lahko obljubimo, da ne bomo napadali rimskih ladij, ampak ostali, to je pa njihov privaten posel, pravzaprav vse to je vir naših stalnih dogodkov, se pravi, ne bomo nehali. In dejansko potem ubijajo ta dva poslanca in izbruhne prva ilirska vojna, ki pravzaprav eno tako eno težko prepoved plovbe južne od Leša, Lisos, pravi, to so, zakaj vam pripovedujem zgodbo, ker če bi šli danes recimo tlele k družinam, ki prodajajo sadje, boste srečali sigurno gospodar bo Agron, hči bo najbrž Tevta, Pines bo tam mlajši sin, rekla, dejansko, če greste imena, že osebna njihova pogledat, vidite, da je en ostanek, eno nasledstvo, ena bogata dediščina z mnogimi spremembami, ampak dejansko pravzaprav lahko to prepoznate pri tej njihovi dediščini. In na otoku Svetac, blizu Visa, se pravi, Vis je še zadaj, pa že Vis je sredi morja, to je res sredi ničesa, je še danes vas, ki pravi, tukaj je Tevtina kula, pravi, oni so nadzorniki morja, oni so mogočno ljudstvo. In zdaj, da gremo, zdaj pa tisto, kar bi vam rada povedala, da ne boste zaspali, V mojih letih, 60, 70, 60, še ne, v 70-ih sta znamenita jugoslovanska akademika, ampak to so bili profesori evropskega ranga, ki so se recimo z Maksimom Palotinom v Italiji, v Franciji in tako naprej družili. In pravita Benac in Borivoj Čovič, skupaj z našimi profesori, čeprav s profesor Gavroca nikoli nisem slišala, da bi to rekel, ampak vendarle, takrat je veljalo, da so Iliri avtohtono ljudstvo. Zanimivo, tukaj od nekdaj, tukaj so, to je pravzaprav, rekla, razlaga, ker vemo za sigurno ne, ampak in Aleksandar Štipčevič, 20 let kasneje, pravi, popolna avtohtonost, nobenega doseljevanja, nič mešanja, tukaj smo, kot se reče. No, gremo pogledat, japonska kapa, to so Japodi, današnja Hrvaška, ki Hrvati, recimo, drugačna oprema, drugačen pokop, drugačna, reka, seveda je železna doba. In seveda veste, vaško sitolo, ki smo jo tudi razlagali in jo razlagajo. Jaz se spomnim, seveda iz šolskih klopi, to je bilo, ali pa univerzitetnih, to so Iliri, to so naše ljudstva, ki so ustvarila situlsko umetnost na našem področju, ena najpomembnejših prazgodovinskih stvaritev,
In če pogledamo situla iz Kufarna ali pa situla iz Este, pravzaprav gre za situlsko umetnost, ki so jo ustvarili Kelti, ki so jo ustvarili Druščani, ki so jo ustvarili Veneti. Ne? Se pravi, da imamo celo plejado ljudstev, ki jim poznamo nekaterim imena, ker so se ohranile, mnogim pa pravzaprav ne. Smo v krogu situlske umetnosti, kjer je na vse zadnje, zato kažem, ker je bilo v petek, ja, to moram zdaj povedati gospodu poslušalcu, glede zadaj, v petek sem bila povabljena v Novo mesto, so imeli velik praznik, res kapo dol, ne, kako so, mislim, fantastično, 2 konferenci naenkrat, in sicer v Jantarju, ena je bila namenjena dediščini, res izjemno organizirane, no, in zdaj bom tudi rekla tako, ne, bom na podlagi tega pravzaprav razložila. Vse te dežele, vključno Dolenjsko, vključno Balkan, je bil vedno silno bogat, spomnite se naših rudogorij, spomnite se, ko smo se učili v šoli, še koliko železa, svinca, cinka, kositra, srebra se je kopalo v Bosni, ne? In železo seveda v naših krajih. In železo je bila atomska energija tistega časa, pa če hočete nafta. Jantar je prihajal z severa, to je jasno. Moj kolega pravi, steklene jagode so delali na Dolenjskem. To je ena izmed možnosti. Če bi pa šli recimo na Bližnji vzhod, če bi šli recimo Irak, Iran, pa tja recimo Afganistan, jih še danes enake kupite in recimo ladja, ki je potopljena v Luburovno ob turški obali, to je pozna bronasta doba, 1300 pred našim štetjem, se pravi 3300 let nazaj, boste najdli polno raznobarvnega stekla. Ljudstva so vedno trgovala, mešala med sabo se in seveda zamenjevala. Ne? Če imaš ti železo, ti ni treba doma se kunštvati, kako boš to naredil, ampak preprosto kupiš, tako kot mi danes kupujemo kitajsko robo, čeprav zdrava pamet človekova seveda ne vidi tukaj nobene prednosti. Ampak kakorkoli že, zdaj da sklenem, ne? Rekla, pleme Iliri so se očitno naseljevali majhno in rovno dobro prepoznano ozemlje ob Jadranski obali okoli Skadarskega jezera. To je pa zdaj nova interpretacija. Med sedanjo Črnogoro in Albanijo ime se je razširilo in so ga uporabljali tudi druga plemena, ne? Ne, in smo rekla, in so jih povezali, Liburne, Dalmate, Japode, Panonce, ne? In zdaj, če gremo naprej, večina sodobnih strokovnjakov je prepričana, da so bili Iliri zelo raznovrstna skupnost. Rekla je zdaj seveda vprašanje Slovenije. Ne? Posočje, ki smo ga dolgo časa in ga še danes nekako, danes ne rečemo nič, ne? Danes moj kolega z Novega mesta, Borut Križ, ki koplje že zelo dolgo dol, pravi, dobro fantje, včasih smo rekli Iliri, danes pa pravimo Ilirom podobna ljudstva. Kaj v resnici smo? Težko je reči, ne? Težko je reči, kaj smo. Ampak kakorkoli, italijanski arheologi za železno dobo Svetelucijske škupine, to je celotno Posočje do Tolmina in sega kulturno tudi v Bohinj, pa pravijo zato brez dvoma, ne? To so Veneti in venetske pismenke se širijo tudi na Kras. In vemo, da po izvoru se tudi recimo ime za Emono, Emona, ne, je ali po izvoru staro, jadransko, eno jezikovna skupina in ime, ali pa venecka. Se pravi, kako kaj imenujemo. Ne, jaz smo rekla, kot vidite, te razlike. Ampak zdaj tisto, kar je pomembno, na drugi strani Balkana, ker smo rekli, bomo gledali Balkan, ne? Tlele imamo Odeso gor, ne? In imamo celo vrsto Karpijani, Jazigi in tako dalje, to so pa Tračani, znameniti Tračani. Verjetno marsikdo že slišal za
za Maksimilijan Tračan. Trax je bil ime rimskega cesarja 238 našega štetja, se pravi Tračani so tako pomembno ljudstvo, ki so tukaj poseljevali približno današnjo Bolgarijo, del Makedonije, ne? In sicer je, za njih pa se vedno reče indoevropski jezik, čeprav tudi ilirski jezik, kolikor je ohranjeno, sodi indoevropskemu, ne? In so že omenjeni že v Iliadi, pravi, so se borili kot predvsem jezdeci, bojevniki na vozovih, ne? So se povezovali z Trojanci v vojni proti Grkom, ne? In mitološko seveda so izvirajo iz potomca boga Aresa, ker so silno bojevito ljudstvo, tako kot tudi za Ilire. Seveda, lejte, to je današnja Bolgarija, tlele imamo današnjo Grčijo, ne, kar en del in pravzaprav tudi Turčijo, ne, in tukaj so Tračani, tisto najožje jedro, medtem ko kulturo samo, pa tudi druge. Ampak Tračani niso kar tako, zdaj da bomo videli, kaj je to. Wow! Seveda so bili te plodne ravnice, predvsem pa seveda vse te trgovske poti, ki vodijo po Balkanu, ne, do teh glavnih rudnikov, ne, bron, baker, svinec, zlato, srebro, predvsem zlata, ne, ogromno je Bolgarija, sploh romunska ravnina, ne, silno znana, ne, in klicali so, to je 4. stoletje pred našim štetjem, klicali so seveda grške umetnike, da so prihajali delati po njihovem okusu. Jasno, ve se, kaj je to riton, ne? To je tako lepo dvolitrska kruhelj, ki ga ne moreš postaviti na mizo, ko je poln, ne? Treba ga spiti celega, ne? Pravijo, da je tudi bog Dionis, bog vina, je doma v Traki, ne? Jasno, ker imajo sladko, dobro vino, ne? Zelo rodovitna polja, ne? Če pogledate, ne, ta zakladnice so delno prepoznate seveda grške mojstre, grški okus in seveda po oblikah, ne, po drugi strani pa traške naročnike, ne, traški kralji so bili silno bogati, ne. Glejte ga, kakšen je ta zaklad, odkrit 49. leta, koliko je bilo 6 kilogramov, pa še malo čez predmetov, 9 zlatih posod, ne, skoraj vsaka, no, mačko manj kot kilo, in sicer 23 karatno zlato, danes se ne morete več kupiti, ne, ker je bilo seveda za, ne, če pogledate, ne, so pravzaprav pripovedujejo o tračanski mitologiji, no, to je ta znameniti riton, ne, fantastičen, ne. No, in njihove grobnice, Kazanlak, to je grobnica, ki je poslikana, takoj, če ne bi vedeli, bi rekli grška način poslikave, okroglega, tolos, okrogu stropja, ne, in ta poslikava seveda spet kaže grškega mojstra, njihov traški okus, ki pripoveduje spet mitologijo traško. No, in zdaj gremo k tismu, pa tudi to ni čisto, kar bi držala, ker če smo indoevropski jezik, ne, odkje ne bi prihajalo, nekje tukaj ne bi bil izvorno, ki se širi po Donavju, širi se potem tlele, zadnjič me gospod Prešeren vprašal, kaj je za Hetiti, ne? Poglejte, kam se širijo skupine indoevropskega jezika, imate jih proti Mongolih, imate na Kitajskem, jih imate proti Indiji, Iran, Irak, ne? Skiti ogromno, ne? Še enkrat od začetka, in seveda tudi proti zahodu, zdaj le bo dale te otoke, zdaj trenutno se to tako razlaga in seveda del teh skupin, ne? Čisto jasno, ne? To so, rekla so seveda tudi Iliri, tudi Tračani, tudi Grki, seveda latinske skupine oziroma vsa plemena, ki jih ima v Italiji, Kelti, razen, glejte jih, koliko je baltske skupine, germanske skupine, tudi slovanske skupine. Jaz verjamem, da bo čez 2 leti mogoče že tudi malce drugačno. Nekaj, kar je skupnih povezav, da je pa tisto bistveno vprašanje, ne? Kako že se širi, ali res pomeni, da se jezik širi z priseljevanjem? Vsi, ki govorimo tako šepajočo angleščino, smo prišli direkt iz Britanije.
Vsi, ki smo govorili na Primorskem ali pa govorimo italijansko, smo direktno iz Italije, rekla tudi za prevzemanjem inovacij, tehnologij, za vplivom, za kulturnimi vplivi, pravzaprav se širijo. Ne znamo, jaz res vam ne zaupanja trosim, ampak vedno je treba v znanost gledati malce z dvomom. Kakorkoli pridemo do presodnega rimskega imperija, ki poimenuje Panonijo po panonskemu ljudstvu, ki je seveda keltsko, kajti v 3. stoletju Kelti iz zahoda se pomešajo po celotnem Balkanu do Grčije in tudi v naše kraje. Dalmacija, seveda po Dalmatih, skupaj se imenuje Ilirik po starem kraljestvu. In na drugi strani imamo Dacijo, Mezijo in Makedonijo in Trakijo. Da pravi, to so rimske province in to se zelo, zelo zareže v spomin, bi rekli, v zgodovinski in v kolektivni spomin. Ampak, da je pa tista meja, pa vendarle razlike so tako zelo močne, da dejansko pride pri razdelitvi okoli leta 300 našega štetja, z Dioklecijanovo vlado, se cesarstvo razdeli na zahod in na vzhod, ki takrat pomeni samo upravno mejo, ampak očitno pomeni tudi strateške probleme. Ni bilo moč obvladati, se pravi, Mezija, Trakija, in tlele naprej, če gledate, Panonija in tako naprej, dieceze, kot jih imenujemo. In ta razdelitev, dejansko, ko so šli gledati, Konstantin Jereček rečemo, je bil zgodovinar, slavist, mogoče, mislim, da etnologi ga dobro poznajo, je potem bil tudi predsednik, mislim, da ali pa minister za kulturo v novorojeni bolgarski državi in je 11. izdal leta 11 zgodovino Slovanov in je preučeval jezikovne vplive, stare napise, antične in pravi, to je ta linija, od tukaj naprej je grški, od tukaj gor so pa latinski napisi. Bom hitela, zato ker jaz vam danes do polnoči, če boste tukaj sedeli, me zame v redu. No, kaj se je zgodilo pravzaprav po tem času, po padcu rimskega cesarstva, če pogledamo, vzhod ostane dokaj nedotaknjeno, zato ker je nastalo 327. Našega štetja, se odloči cesar Konstantin, da preseli celotno prestolnico, se Rim živi še naprej, vendar ni več ne tako bogat, ne tako ugleden, v Konstantinopolis, se pravi, on je tisti, ki dovoli krščanstvo in to je krščanstvo, novi Rim dejansko, ustanovi Konstantinopol, ki je v naslednjih stoletjih se obdal z visokim obzidjem in ko udirajo o propadajočem, mi vedno govorimo propadajoče rimsko cesarstvo, v bistvu to je Zahod. To je Zahod, se veste, če se meni hiša podira, cel svet se podira, tako približno je. Ampak če pogledate, od Hunov, premiko Gotov, Ostrogoti, Zahodni Goti, Vizigoti, ki jih imenujejo tudi v Hispanijo, če pogledate naprej Frankov, Anglov, Jutov, Saksonov, to so samo nekatere skupine. In naprej Vandali, ki iz Kartagine nabagajo 455, oplenijo Rim, skozi Dalmacijo, skozi naše kraje, bitka pri Hadrianopoliju. Ampak vzhodna Evropa, to je samo začetek, se nadaljujejo, selitev brez števila, jaz bi rekla, plenilskih, roparskih ljudstev, ki skušajo za kratek čas ustvariti celo državo na tleh Italije, se pomaknejo naprej in potem ali izginejo ali pa pustijo svoj pečat v kulturi, recimo tako kot Franki ali pa recimo posamezna plemena germanska ali pa Briti recimo in tako naprej, ali pa recimo kot pustijo recimo Svebi ali pa Vandali in tako dalje.
dalje, ne. Zdaj, kakorkoli gepidi sploh izginejo iz zgodovine, ne. Ampak, če vidite, ne, tlele ostane sorazmerno jedro in kaj pomeni. Konstantinopol, ko sem jaz to govorila v Lizboni oktobra, sem tudi imela nekaj od tega predstavitve, sem pravzaprav rekla na glas in je cela dvorana onemela. Konstantinopol je bil največje srednjeveško mesto v Evropi, največje središče in to krščansko. Ne katoliško, ampak krščansko, ne? Ker katoliški je Zahod z Uglejem in Rimom. Ne? In rekla, in zakaj? Tlele je ena taka krasna simulacija, pravzaprav zato, ker je obdano z fenomenalnim obzidjem, ker je dobro obranjeno, ker vse te barbarska ljudstva, kot jih mi imenujemo, najemajo za svojo obrambo, so v njihovi službi, in ker nenehno sklepajo kupčije z vsemi, rekla, ves čas, rekla, za svojo zvito politiko, ki je zelo, rekla, odprta do različnih kultur in jezikov. Bomo videli, kako pomembno je to. No, zdaj, če gremo pogledat, Konstantinopolis, ne, če ga pogledate, obzidje na srednjeveških upodobitvah in obzidje, ki je še danes. Kaj pomeni Konstantinopol? Konstantinopol pomeni, reka, približno tako, kot če bi danes govorili o Londonu ali pa New Yorku. Ne? Mog zamenjati, ni avto, ni nebotičnikov, pa vendarle, velikanske knjižnice, cerkve, vsi, rekla, senat ali parlament, pač kako imenujete, palače za mestni svet in tako naprej, gledališča, hipodrom, ne, kopališča, vse tisto, kar imajo in še več, ne, ker Rim ne živi več, tukaj notri so, sicer je res, ne v latinskem, vendar v grškem jeziku ohranjenih največje število vseh tistih del, ki so bile na roko napisane, razmnoževane, ki so jih ljudje takrat znali na pamet, ki so govorile o medicini, o matematiki, o filozofiji, o dramatiki, o poeziji, vse tisto, kar danes mi govorimo kot to je del naše kulture, ne? Je pravzaprav večina ohranila se v knjižnicah, v bogatih in še več, ne? Da ne bomo ostali samo tukaj. Arhitektura, ki je tako ponosna. Jaz vsakokrat, ko pridem v Rim in ko vodim, rečem študentov, ja, Panteon je največji, kupole ni presegla niti florentinska kupola, niti jo niso prešele dom des invalide v Franciji v 60-ih letih, in potem zadnjič me pa eden najde in pravi, kaj pa Hagia Sofia, a je večja ali manjša kupola kot Panteon, ki so ga zgradili Rimljani v 1. stoletju, ne? Rekla, moram reči, nisem najdla še podatkov in preverila, ampak verjamem, da je večja. Ampak to za nas kot da ni, ne? Zato, ker je neka ločnica in še več, ne? Umetnost, ki jo lahko sledimo iz Egipta, iz Rima, iz Sirije, recimo vse tisto, kar je nekoč predstavljajo to žlahtno antično kulturo Mediterana, najdemo tukaj v kanonu, se pravi okus, barve, način prikazovanja, vse je tukaj postavljeno in točno tako se zaradi samega načina upodabljanja, verovanja, ki je povezano seveda z religijo in z ideologijo, če hočete, razprši po celotnem svetu pravoslavcev in še danes vlada od Mongolije pa do Romunije, pa do Srbije, pa tam se konča nekje, smo rekli, da je tista linija, ne? Kaj ti tukaj zadaj so seveda mogočni slikari, ne? Vladarji, ki skrbijo za to, da je Hagia Sofia in sicer kaj pomeni ta mozaik, da bomo razumeli, kaj to pomeni umetnostni zgodovinarji. To vejo, a ne? No, gremo si jo pogledat, ker si jo niso porušili, ne? Jo niso porušili, Turki, ko so prišli, so jo samo malce okrasili. Upajmo, da novi demokrat iz Turčije tega ne bo naredil, ne? Ampak pravijo po grško, ne? Naostes Hagia
Sofias, ne, Sveta Sofija. Kaj pa je z njo? Lejte, strop, ne, fantastična sina, ne, arhitekta, ne, znani tudi po imenu. In še kaj, mozaik s prizorom Deezis. Vsi vejo umetnostni zgodovinar, kaj je to Deezis. Jaz upam, da so vas naučili, ne, to so nas še učili na fakulteti. In sicer lahko je narisan tam in tam v tem delu bazilike samo Pantokrator, ne, vsemogočni Jezus Kristus, stvarnik, ne, ki vlada vsemu, pan, ne, pan je vse pomeni, krator, vladar, ne, nas sedi na tronu, v roki ima knjigo, roko ima v blagoslov, zraven je na eno stran Mati Božja, na drugi strani Janez Krstnik. In to je kanon, to bomo srečali od Moskve do Novgoroda. Ni več pogovora, isti detajli, isti napisti, ista drža. Ampak da ne bomo ostali tam, ne, zdaj pa gremo seveda na zahod. Kaj se pa dogaja na zahodu? Ja, Karel Veliki, smo v 9. stoletju, se mečke še 12 let pa umrl, ne, ampak toliko je, to je tako mogočen kralj. In danes vsi govorimo na zahodu samo o tem, Karel Veliki, Franki, ne, nemško, kakšno rimsko cesarstvo, to je temelj Evrope. Razstava v Benetkah, evo, da mi je vroče ratalo, ne morem jim tega oprostiti. Velika razstava arheološka v Benetkah, 15 let, no mogoče 12 nazaj, nastanek Evrope, niti z eno besedo Slovani niso omenjeni. Ampak tako se dela zgodovina, ne? In zdaj gremo pogledati, kaj pravi. Latinščina je edini jezik, kaj ti prihaja do spora vzhod, zahod, čeprav so oboji kristjani, ne? In seveda latinščina je jezik ne samo liturgični, ampak tudi kulture. In pomislite danes na angleščino, ne? 40% latinščine je v angleščini, ne? No, mi imamo pa 200 besed grških. Od semaforja do ne vem česa, ne? Ja, lepo, grad, vi se naučite ta prvo lekcijo, lahko obvladate že prec, ker imamo kar 200 besed grških, ne? Pa nihče od tega ne omenja. No, in gremo naprej. Zdaj pa nekaj prelomnega pomena za obstoj slovanskih jezikov, pisave, pravoslavja in pravzaprav tudi slovenske in slovanske identitete in tudi obstoja slovenskega jezika. Mogoče sem malo preširokna, ampak dobro namerno. Če so drugi pretiravali pred mano, mi dovolite, da tudi jaz. Vse za domovino. Okay. Ja, lejte ga. In sicer Ciril, grško ime je Konstantin, jasno, in Metod, rojena v Solunu, ker je politika Bizanca, to je v 9. stoletju, ne, na strani imamo Franke, ki se širijo in hočejo podrediti Evropo, ne, in širiti proti zahodu, ne, proti vzhodu, pardon. In na drugi strani Konstantinopol, ne, ki ima zelo sprejemljivo politiko. Imate v vladi in Sirice in Slovane in Grke in tako dalje. No, se ti so itak, ne, se štejejo za Grke. No, in bom rekla, zelo verjetno slovanskega rodu, ne, iz Soluna in okoli 850, to je zdaj že po smrti, 812 umre Karel Veliki, ne, postaneta meniha in napravita eno silno pomembno dejanje. Iz Krima prineseta ostanke svetega Klemena v Rim, kar je bilo seveda veliko diplomatsko. Ona dva sta diplomata, ne, ampak vsi vemo, ne, vzhod je diplomat, ne, če hočeš biti dober diplomat, moraš iti v šolo na vzhod, ne. Srbe se tudi tako reče. Prav moj kolega, Srb, nije ti to nacionalnost, to ti je profesija. Tako, res v bistvu, ne, pa zelo pozitivno, nič negativnega, ne, tako simpatično, ne, te zna prepričati in prinesete relikvije svetega Klemena v Lateran v 9. stoletju. In pride takoj prošnja od kneza Rastislava. Kdo je že to? Moravski knez. Kako to
država, kaj je tam, ne? Če gledate naše karte zahodne, nič ni tam, ne? Ali pa samo omenimo, ne? Prosijo cesarja Mihaela in pravi, mi rabimo, pravijo, Moravanja, ne? Plemena na današnjem področju Češke in Slovaške, del Madžarske, Madžarov še niso priseljeni, ne? Rekli so pa seveda ni prazen prostor. Rabimo nekoga, ki bi nam prevedel zakonik in ki bi nam naredil razumljive neke stvari, ne? Zaprav Velika Moravska, ne, je prva država zahodnih Slovanov, vam bom povedala zelo zanimivo z štorijo okoli tega raziskovanja. Ne, zaprav prva država zahodnih Slovanov. Ni bil Kijev, ni bila Rusija, ne, ni bila Poljska, ampak frdamanga, ne, Čehi, Slovaki, ne, pa ti Čehi, ne, se veste, ko rečemo, ne, to je siguren Čeh, ne, ko ga vidiš, ne, tudi mi imamo tako grd odnos pravzaprav, ne, ta je središče duhovne kulture bila Češka vedno, ne. No, kakorkoli, sredi 9. stoletja, ne, in sicer, lejtejo, se piše Megale Moravija, Moravija Magna, ker je tako pomembna in tako velika, ne, in tlele imate tudi upodobitev, lejtejo na kartah. Ampak, če greste vi gledat zahodne karte, je tukaj seveda frankovska država in papeški Rim, ampak tega pa nikjer ni, ne. In to je res ogromna država, ki je resnično velik nasprotnik in pravzaprav tekmec frankovskim in germanski nastajajoči državi. In gremo pogledat, kaj se je zgodilo, ne, spet prazna karta. To so pravzaprav znanstvene karte, ki so risane politično. Z ene ali druge strani, če bi jo Hrvatje narisali, bi bila tukaj že Hrvaška vrizana. Res, dajte preveriti. Tim bogi, Slovenci smo Slovani še kot naprej, v redu. Gremo, in kaj se zgodi, ne? Rastislav, ne? To je ta znameniti knez, se je hotel znebiti teh, ki tako posiljeno z latinščino lazijo po kristjanjevanju, trgujejo z vojsko in z mečem, ne? In rekle, in kaj napravijo? Pošljajo vodenje misijona, pošljajo in že po poti gor pa izumita pisavo. Ne bi mogla, če ne bi poznala slovanskega jezika. To ni mogoče, ne? Grško pa slovansko je velika razlika. In izumita, in če jih pogledate, ne? Tlele imamo že Franke, ki se raztegajo, tle je že bolgarski kaganat, Bolgari so turškega rodu, čeprav so prevzeli slovanski jezik, ne? In gresta, rekla potem, se ustavita še 867, gresta čez naše kraje, ne? Pri knezu Koclu v Platnokratu, se oziroma zelo hitro in prideta povabilo v Benetkah, povabilo Nikolaja, to je sam papež, ki že ta čas potem umre, ko pridete v Rim, Hadrian II, dovoli opravljati bogoslužje v kakšnem jeziku? Staro cerkveno slovanskem jeziku. Edini bogoslužni jezik tistega časa je grščina, se ve hebrejščina in latinščina. Evo, voilà, ne, se reče, staro cerkveno slovanščina, ob bok v 9. stoletju, sredi Evrope. Ja, v Lizboni moram reči, da so me kar takole gledali, ne, sem se širila, tako da nisem počela. Ok, prevedeta svete knjige, ne vemo, če je sveto pismo, ampak liturgične knjige. In kam jih neseta? Jih neseta, ne, ko grejo, ne, vsakrat, ko ga speljo župnika, spomnite, Santa Maria Maggiore, prekrasna, čudoviti mozaiki 6. stoletja, kakorkoli, in položijo na oltar te knjige. Rekla, to je, rekla, najvišje priznanje in kaj to pomeni. Izoblikovala sta pisavo, glagolsko, slovanski jezik, ki je postal enakovreden hebrejščini, grščini, latinščini in postane liturgični jezik. In tole je evropski svet z slovansko govorečim jeziki, ne? No, saj niso slovansko govoreči, slovanskimi jeziki. Nekaj bi cvili. 260 milijonov nas govori slovanske jezike.
Ja, mi je žal, da nisem še prinesla karte, koliko, do kje se piše cirilico. Kaj ti, če pogledamo iz glagolice, ki je malčkaj prekomplicirana, a ne, se zgodijo, ne, rekla so učenci Cirila metoda, so jo nehali uporabljati, ohranila se pa je, kje? Do Gorenjske, do Trsta, do Istre, še prejšnje stoletje jo uporabljajo, še po nekaj naših cerkvah, mogoče kdo ve, kakšen napis, ne, se spomnim, Andrej Valič je to še vedel. Jaz bi morala iti pogled, se jaz spomnim. In potem so nadomestili s cirilico in v spomin na Cirila so pravzaprav potem tudi dali ime. In cirilica govori seveda Belorusija, Bolgarija, Makedonija, Rusija, Srbija, Ukrajina, ampak pišejo pa tudi v Uzbekistanu in tja gor, Kirgiziji, pa tja do Mongolije. Se človek ne more verjeti. Se ne moreš verjeti. In seveda pri obredju uporabljajo starocerkveno slovanščino, ki jo še vedno razumejo. Žal, mi Slovenci ne razumemo niti srbsko, niti hrvaško. Jokam za jezikom, ne za politiko. Jokam za ruskim jezikom, ki je eden največjih literarnih, za češkim in tako naprej. Ampak ostanemo v Bizantinskem imperiju. Poglejte ga, tlele imamo Slovane, ki se potem razširijo in glavno mesto postane Kijev, ki postane ena najbolj odločilnih, ki menjava, tako pomembnih, da menjavajo zadnji del Konstantinopola, zgodovine Konstantinopola, pravzaprav Kijev odloča, kako bodo vlade in kako ne. Vmes imamo Bolgare, imamo Srbe, a sem vam rekla karto, da imamo seveda Hrvate, Mačari, ki se kot klin naselijo in tlele imamo seveda ta frankovsko oziroma germansko kraljestvo, to je rimsko-nemško cesarstvo. Ne? No, ampak ne smemo pozabiti, okoli so pa Arabci, ki se razširijo in ki ta čudovita kultura Sicilije, ki jo hotimo gledati, Sardinije, Španije, arhitektura, pesmi, plesje, to je seveda vključno s kuhinjo, seveda je nastalo zaradi mešanja kultur, ki pa ni bilo tako preprosto. Zdaj Zahod, ki imamo zelo veliko srce, 1204, to je Eugène Delacroix seveda narisal, historično, od en izmed križarskih vojn, ki je bilo predaleč, zdaj malo poenostavljam, do svete dežele, so se ustavili kar v Konstantinoplu, v lastni krščanski kulturi, civilizaciji in ga temeljito uplenili, in požgali in tako dalje. Eno veliko, ampak najpomembneje, to je tale, Benešletega usvajanja pravzaprav, upodobitev iz tega časa. In če gremo naprej, zdaj pa ta letnica 1453, se pravi skoraj 1000 let kasneje, padec Konstantinopla, čeprav tlele je upodobitev enih kasnejših francoskih miniatura, kajti okoli in okoli so jo obdali turška plemena, Otomani. In če pogledamo, kaj to pomeni, padec Konstantinopla, dejansko najbolje bo, če gremo pogledati v Firence. Renesančna Evropa, kje se rodi? Zakaj se rodi ta čudovita renesansa Firenc, Genove, Neaplja, Rima, Benetka, da ne bi pozabili, mošli v palačo treh kraljev, Capella dei Magi, v Benevco Gozoli, sredi 15. stoletja je namalo za Medicejce. In če bi šli gledat, tlele je Lorenzo z belo kapo, torej uprizorjeni so tisti, rekla, pomembni vladarji tistega časa, ki so, bomo prepoznali na oblekah, tako pravijo umetnostni zgodovinarji, od poslance in diplomate Bližnjega vzhoda in Konstantinopla, ki so na ladjah prinašali, ko so bežali, že prej so pravzaprav imeli, že prej je bila ena sinoda v Firencah, mislim, da 1439, in pa, rekla, kralji in cesarji, ki se zbirajo in ki dejansko, tlele imamo, tega bomo še srečali, Sigismunda Luksemburškega, mogočnega vladarja,
Vem, kaj boste tako, ja, počakajte, še pride iz Savogla, ampak naj povem tole, ne. Pravi, ljudje, ki znajo grško, kajti Zahod je pozabil grško, odkrijejo Platona, ne, Aristotel je bil prej temelj, ne, odkrijejo arhitekturo, slikarstvo, jezike, celo magijo, prevajajo in s tem in z mnogimi rokopisi, ki jih ponovno prinesejo v Evropo, posebej Benetke se, rekla, knjižnica obogatijo, ne, za temi begunci pravzaprav se rodi znanje, na katerem počiva nova Evropa ali renesansa, ne. Rodi se na padcu neke visoke kulture, zahvaljujoč neki kulturi, ne. In zdaj tako zgleda, vhod Mehmeda osvajalca v Konstantinopol in tukaj, koliko je ura? V redu, še mačkam imam, ne, še 10 kilometrov, če imam. Zadnjič sem imela ene dijake, osnovne šolce v Kamenški knjižnici se pozabila, koliko je ura, ampak niso nič zaspala, ne. Ja, in pravzaprav smo sredi Balkana. Vemo, da je Balkan dejansko turška vojska in turška kultura prodrla že preden je padel sam Konstantinopol, ne, da so se naseljevali v mestih, da so ustvarjali pravzaprav tudi za svojimi, rekle, za svojo oblastjo, širili svojo kulturo in marsikje posebej zanimivo je, če se spomnite, kako smo se učili v šoli, ne, Turki so se, kaže, poklali, pokurili, mislim, strašno, ne, pravzaprav so se razorali, uničili kulture in greste v severno Grčijo, zdaj bom šla na tisto Ioannino, prelepo mesto, sigurno marsikakšen bil od vas in pravzaprav vmes greste še potem na, jaz sem šla ene parkrat, ker smo šli na Olimp in greš skozi Grčijo in greš seveda na Meteoro in vidiš vse prelepo ohranjene, kakšne pravoslavne samostane in Južna Srbija, ki jih ima tudi ohranjene, nočem reči, da niso trpeli, so zelo trpeli, tudi to. Marsikje vidite tudi, da so bili in poklani in pobešeni in tako naprej. Pa vendarle, ohranjena arhitektura, ohranjeno se je vera, ohranil se je jezik na vse zadnje. Se pravi, tukaj moramo najbrž ponovno premisliti en del te preteklosti. In še nekaj, ne? Ob vsem tem, pravzaprav v Ioannini od Bogate ali Paša je bil tam doma in je tudi tam pokopan, eden slavnih z časa baroka, ne, teh vladarjev turških, ne, in njegova grobnica je sicer zelo lepo ohranjena, ampak turško kopališče, ki je biser turške arhitekture, propada z vsemi evropskimi sredstvi vred, ne. Pa so dobili že ne vem kolikrat Grki denar za obnovo, ne, te dediščine in turška knjižnica, ena najbogatejših, ki je tam bila, je že povsod kopriva rase in se sesipa, ne. To je edino znamenje turške NATO plasti. No, drugače, vsi se spomnimo recimo našega se upravičujem, ampak res, rekla Sarajeva, ne, rekla, če gremo pogledati, ali pa Mostarja, ne. Ta kultura seveda se je zlivala in še več. Rekla, to sem tudi takrat na Portugalskem pokazala in mi smo, Evropejci, po drugi svetovni vojni pravzaprav pozabili na neko močno skupino, ki je dala pečat evropski kulturi, bogatstvo jezika, ustvarjanja, znanosti in ne vem, kaj ne še ne vštejem, ampak ne mislim seveda na Jude. In sicer, da bi razumeli, zakaj se je tako zgodilo, vam močno priporočam, če si preberete najbrž za zadnjič, priporočala, a se bom zdaj spomnila, Podivjana Celina od, da je že avtor, sem spomnila, Love. Knjiga, ki jo boste brali, tako da ne boste zaspali in vas bo strah, ko boste spali. Ne? Kaj se je zgodilo z Evropo?
rekla, očiščena, poklana, podivjana. Rekla, to je bila še sredina 20. stoletja. Ampak, če pogledamo, pravi Sefardi, ki so se selili preko Italije, preko Afrike, preko tokov, seveda v Dubrovnik. Dubrovnik je bil najbolj diplomatskih mest in še zdaj imajo ohranjeno svojo sinagogo, je preživela drugo svetovno, če greste pogledati, vam močno priporočam, ki je silno dobro uspeval, vedno plačevali so menda kar 3 oblastem in Otomanom in Dunaju davke in pa Benetkam. Tako da so preživeli kot eno kulturnih in visoko razvitih mest. No in seveda poselitev potem na področje Avstro-Ogrske, v srednjo in tako naprej in tako dalje. Kako se je ta kultura ohranila? No, Hagada, najbrž se jo spomnite, takrat, ko so obstreljevali Sarajevo, ki je potem gostovala tudi pri nas, ena najlepših, najbogatejših, najstarejših sefardskih obrednih knjig, nastala v Barceloni, prišla v Sarajevo, ampak Sarajevo in ne samo Sarajevo, tudi Beograd, tudi Zagreb. Slovenci smo jih dosti hitro izgnali, 1515 Ljubljane so bili Židje izgnani. Tako da, če pogledamo, imamo pravzaprav od arhitekture do kdaj? Do začetka 20. stoletja še ohranjeno tradicionalno upravo, način, jezik, neka umetnost in ta kultura je postala del te naše identitete. Leto 1891, če pogledamo, dejansko je razdeljeno na eni strani Benetke, ki so že propadle, ki so prišle pod Avstro-Ogrsko, na drugi strani pa imamo Otomansko cesarstvo, iz katerega so se že izvile posamezne države. No, če gremo pogledati še eno zgodbo, nisem pozabila, tisto, kar sem obljubila, nikoli ne omenjamo nečesa, kar bi morala že prej povedati. Zato gremo malce nazaj, toliko preden boste šli domov. Veste, kaj vam kažem, stanove Svetega rimskega cesarstva in če greste pogledat, ne boste verjeli, boste najdli 3 zvezdice slovenskega grba. Ja, Celjani. Zelo na hitro, rekle Celjani, zakaj pa imam zdaj tole? Ja, seveda. Celjani so bili seveda vpleteni v zgodovino, ki se je tega prostora. Bili so, kot veste, edina prava, zares odločilna politična in gospodarska sile in edini pravi nasprotniki Habsburžanov. No, zgodba gre seveda tako, po tej bitki na Kosovem polju, zapomnite si jo, zato ker 1389 in upodobitve, kajti to je tisto, kar postane temelj srbske identitete in kar se vidi še vse danes v vseh muzealizacijah in govoru o dediščini, pravzaprav je to tisto, kar je vodilno. Bomo videli potem še naslednjič. No, in rekla, srbsko vojsko je pač bila poražena, oziroma kako sem že zadnjič povedala, kako je pisalo, kako je pisalo na veleposlaništvu v Trstu, srpskem veleposlaništvu. Zna se, gdje je bila Kosovska bitka, zna se, kad je bila, ne zna se, ko je pobjedio. Je bil res neodločen izid, ampak dejansko to pomeni temelj njihove identitete, objokovana dežela, tako kot Jeruzalem. In bo rekla, in tudi srž vseh sporov, ki smo jih prinesli v 21. stoletje. Ne vseh, ampak marsikaterega.
Ok, tlele imamo Kosovo polje, če ga pogledamo, toliko, da nam ostane v spominu, ampak po tej bitki se je pa ta imperij seveda razširil in seveda, rekla, tudi sam Konstantinopol živi samo še tam diha na škrge, ne, smo še pred, ne, čeprav še skoraj 100 let traja, ne, ampak bom rekla, ta meja med islamom in krščanstvom, ne, to je zdaj nekaj magičnega in pomembnega, ne, no, rekla, to je se pomaknila proti Ogrski, ne, in Beneška republika seveda je tudi pomembna sila, ne smemo pozabiti. In ta znamenita bitka pri Nikopolju, ne, nasproti gor že na Donavi, pravzaprav nasproti današnje Romunije, ne, se zgodi 25. septembra 1396 in spoprimejo se ogrsko-francosko-križarska vojska, zapravi ena zadnjih križarskih pohodov, ker gre seveda za krščanstvo, za krščansko vero, ne, nasproti muslimanskemu svetu, Osmanskemu imperiju, ne, in če pogledamo, kaj se je zgodilo, ne, tlele imamo vse te vojske, tlele imamo odzadej Osmansko vojsko, če pogledate, Anatolija, ne, in Anatolska konjenica in tako dalje in tako naprej, ne, tlele so in Benečani in vsi ostali. In kaj se zgodi, ne? Sigismund je bil tudi kralj, Sigismund je, Hermanu je pravzaprav, Herman je rešil celjski Sigismundu življenje v tej bitki. In seveda kralj, prosim, ja, in se, tle ne smem prideti, nekaj pri vas škripa, gospod. Ja, in seveda posledica tega je, da je razširil, Herman je dobil na oblasti, razširil je svoje oblast na Međimurje, Čakovec in tako naprej, Žagrebško, Škofijo in Gradec in Sigismund imenuje, se pravi tistega, ki smo ga videli, ne, tam Benozzo Gozzoli v Firencah na slikanga, ne, rekle, pomemben mož tistega časa, ne, za slavonskega in hrvaškega dalmatinskega pana in, ojej, zdaj se me pokrilo. Ne, zdaj mi boste pa oprostili, samo sekundo. Armastno. Ja, zdaj pa prosim, če počakate sekundo. Res, ja, kaj takega. Evo. Ja, tako, zdaj pa bo v redu. Ne, shit. Prehitro sem šla. Ok, tako dol. Zdaj smo pa že tle. Evo, od trenutnega, evo. In seveda dama tega časa, ne, Barbara Celjska, kakršnakoli, ne, izredno inteligentna, izredno sposobna, izredno radoživa, lepa, ne, ki postane seveda kraljica, cesarica in ki odloča pravzaprav o marsikaterih poslih, ta čas, ko se njen mož, se veste, moški se radi izognejo hišnim opravilom, ne, to so seveda cesarska opravila, on pa potuje po Italiji in se da Cirjaku, Ankonskemu, mi ga imamo možakarja, ki je znal izvrstno latinsko, ki je znal grško, ki je hodil po Dalmaciji, po Grčiji, popisal spomenike. In takrat, če začnejo tudi kopati v Rimu, ne, smo v 15. stoletju, najdejo Polona Belvederskega, najdejo Neronovo hišo malo kasneje, najdejo in že zvlečejo Vatikan, prve muzeje, ne, vsi se že hodijo gledati v Rim, ne, pripelje ta Cirjak Ankonski, ta velik znanstvenik, ne, pripelje Sigismunda na sprehod po antičnemu Rimu, ne? In o tem se govori in seveda so tudi skupaj potem na sinodi in tako dalje, no, ampak kakorkoli, ne, so rekli, če gremo pogledati, skratka, tale Barbara je nekaj takega kot današnja Melania, ampak jaz verjamem, da niti bleska njega ne bomo slišali od tega, ampak kakorkoli. Tlele ga imamo v Konstanci, oba dva para, ne, Sigismunda in Barbaro.
Franciji 1414 se začne koncil in tam pravzaprav vsi ti, ogromno jih je zbranih in to je v Švici in hodijo po samostanih, pobirajo stare knjige, najdejo rokopise, med drugim tudi recimo o arhitekturi, tako da Alberti kasneje iz tega študira, Vitruvievo knjigo o arhitekturi recimo in tako dalje. Pogledamo, da moč narašča in če še nekaj pogledamo. Najbrž ste že bili v Celju, in ste šli gledati mesto pod mestom. In naši kolegi so pred 20 leti odkrili pri izkopavanju del Knežje palače, ki stoji točno na antičnem forumu, se pravi središču antičnega mesta, je zrasla Knežja palača, se pravi ni slučajno, kajti oni so, čigava žena je že, Sigismunda, ki je šel v Rim, ki je bil z Ciriakom prijatelj, smo sredi 15. stoletja in pod tem vplivom dajo Celjani vzidati najdeno prekrasno soho, to je kip rimske cesarice iz 1. stoletja v svojo palačo. To je prva muzejska postavitev. To je pravzaprav en izjemno pomemben korak v srednjeevropski identitetni podobi ali pa pogledu na preteklost, kajti to je vendarle evropska cesarska hiša, ona ni samo naša pa Celjanka, ona ni samo Štajerka, ampak je tako kot Melanija, prva dama, veste, ko se nam dobro piše zdaj. Ja, dobro, šalo na stran, ampak če gremo gledati, kaj se ta čas zgodi. To je čas, ko začnejo ljudje, posebej Dalmacija, se pravi tisti del, ki je vključen pod Benetke ali pod Habsburžane, drugače je seveda pod Otomani, začnejo zbirati, začnejo raziskovati, začnejo pisati, začnejo popisovati in pravzaprav se zazirati v svojo bogato antično preteklost. Recimo Marko Marulić v Splita ima zbirko antikvitet, Dubrovnik ima vsaj 10 takih zbirk, jasno, zelo jasna povezava, izobraženi so, povezani so, to so naši kolegi, recimo, ki je postal veleposlanik v Vatikanu takoj po 91. letu, Nenad Cambi, je potomec plemiške družine Di Cambio, ki je v 15. stoletju prišla v Dalmacijo iz Firence. Rekla, to so te slavne korenine, so povezani in to ni nekaj, kar je samo naš del, to je del tega skupnega srednjeevropskega italskega sveta. Trogir, Nikolaj Zrinski v Čakovcu ima Zoisovo zbirko, dobimo kasneje v Ljubljani, še prej Valvazorjevo zbirko. Pravi, to je tisto, kar smo. In pridemo končno do tega 17. do napoleonskih pohodov, potem padec, seveda, rodi se kraljevina Italija, potem seveda padec ilirskih provinc, vključitev v Avstrijo in razpad otomanskega cesarstva. Srbija, ki prva stopi, potem dobijo seveda Romuni svojo, oziroma Bolgari svojo samostojnost, mačka zdaj jaz prehitevam na mesto njih, poglejte ga, Italija nastaja, skratka, nastajajo države, nastajajo narodi in mi smo pa še vedno pravzaprav ujeti. Glejte, vse propada, Avstro-Ogrska pa še kar narašča, ječa narodov, da bi razumeli, Srbija je že samostojna, Bolgarija je že samostojna in končno potem leta 20 kraljevina Jugoslavija. Od tukaj bom in s tem bom tudi za danes pravzaprav končala. Namreč, kaj nam pomeni v 17., 18., 19. stoletju, ko sanjajo naši, kaj ne rečem, dedi, očetje, ko sanjajo o svoji državi, o svojem jeziku. Jaz sem to občutila, jaz sem Primorka in moji starši recimo niso mogli govoriti slovensko, niso bili v slovenskih šolah. Jaz še zdaj pravzaprav, ne vem, če ste porajali, moram pomisliti in včasih zgrešim dvojino, ker je nismo govorili, ker jo ni bilo,
Rekla, Gorenci tega ne veste, Gorenci imate najbolj klen slovenski jezik, ampak imate pa včasih pravzaprav, nočem biti žaljiva, ampak se težko, saj moji kolegi, za vas ne morem reči, ampak rekla, saj kolegi mojih let, smo še bolj mladi. Že tudi je že zelo zrela in stara gospa, recimo tam pri 40 bom rekla, pa ne da bi zdaj hodila biti tako, ne, rekla mi včasih reče, jo, koliko imaš pa ti en tak nacionalistič, kakšen? To je patriotizem, to je ljubezen do jezika, do domovine. To je tisto, kar so sanjali naši dedi, ne, ko so proti vsem zakonom tedanjim, ko so imeli same težave, a veste, ko so pravzaprav se zbirali, prepevali, pisali. To se je že začelo v 18. stoletju, ne, to je bilo panslovansko romantično, umetniško gibanje, ne, za združitev, ker je bila edina možnost, da preživijo. To je bila sanja, ne, da bi se rešili okov tujcev, ne. Zdaj, če gremo pogledati, recimo, filozofi, ne, rekla, v Cavtatu pri Dubrovniku, ne, Valtazar Bogišič predlaga, pa kaj pa ustvariti slovanski muzej, ne, zakaj? Zato, ker čutijo tako identiteto, čutijo to drugačnost jezika, kulture, ne, rekla, čutijo, da bi nekaj morali ustvariti, ne, no, to je Vlahov Bukovac, konc 19. stoletja, ne, ko se pri nas zbirajo in nastanejo po naši deželji, ne, arheološki muzej, seveda na podlagi tistih antičnih, ne, kateri že, ja, seveda rimske, ne, salone, potem nastane Kranjski deželni muzej, ne, in če pogledate, kaj dobi Zagreb, dobi Narodni muzej, čeprav je pod Avstro, ampak je pod Ogrsko, ker se čutijo vendarle razlika z Avstro, ne, z avstrijskim delom, ki je bolj strog, dobi Narodni muzej Beograd, ampak dobi ga šele takrat, ko stopi ko se osvobodi vezi, ne, otomanske dežele, ne, in dobimo seveda muzej hrvaških starin. In zdaj, če pogledamo, ni čudno, ne, pogledajte, to je identiteta. Narodni muzej v Beogradu. Kdo stoji spredaj? Kip Miloša Obrenoviča. Kaj je naredil? Ja, združuje, ne, to je osvoboditelje, ne, bi rekli. Arheološki muzej v Zagrebu, ki je še nastal takrat, samo en mehen. Bukarešta dobi takrat, ko stopijo ven izpod turške oblasti, svoj narodni muzej, ne, se pravi nacionalne, ne, se pravi rojstvo narodov. Zemalski muzej dobi Sarajevo, ki je samo zemalski, zato ker smo še vedno pod Avstro-Ogrsko, ne, bom rekla, in časopisi se izdajo v nemščini, in seveda deželni muzej v Ljubljani, ki ga poslikata Šubica, ne, z podobami, rekla, Valvazorja, kajti Zoisa, ker to so njihove zbirke. No, in zdaj seveda bom zaključila, ne, panslavizem, ne, je ideja o kulturni vzajemnosti politični združitvi vseh Slovanov. To je že 19. stoletje, v 19. postane politična sila, gibanje z močno politično konotacijo in seveda pooseblja to željo po skupni državi, kjer bi se živeli svojo preteklost, svojo prihodnost, če hočete, kar mi težko razumemo danes, ne, ker imamo svojo državo. In naprej, pravzaprav, tukaj je, kaj je že zelo pomembno, teorija o slovanskem izvoru, slovanski družini jezikov in seveda delovanje Cirila in Metoda, ki izumite pisavo in seveda starocerkveno slovanščino. Ne, seveda zdaj pa, če tukaj potegnemo ven in tem bomo drugič govorili, ne? Ciril in Metod in slovanska pisava, cirilica, je pravzaprav tesno povezana z pravoslavjem. Ne? No, in tukaj naprej bomo pa naslednjič krenili. Tako, danes je bilo to. Drugič krenemo spet na kosovsko bitko, da ne bomo pozabili, odkje nam identiteta. Hvala lepa, da ste prišli in se srečamo pa, če se ne. Čez 14 dni.
Ja. Mi dva, ko vas še testiramo, pa ga ne bomo drugim. Res, hvala lepa.